Legende vreo film. Ia. Care de persoane că te ia. To se pravi po vekut polja. Suhi gor je grad Justen, ki se mu je rekel Justenheim. Ja. Ja. Tale, če poveste, daj pa trajo, no, daj se ga vprušil, da vemo. Daj, če pa on je za 11. stoletja. 11. stoletja, ja, naprej, ja. Legende so pa nekaj pripovedi. Veste, zakaj so to legende? To se pravi, vse zadeva temelji tudi na zgodovinskih zapiskih, pa tudi na pripovedovanju, na živem ustnem izročilu. Poglejte, moj oče je bil iz Hrastnika, rojen 1895. Njegov oče, se pravi moj star oče, je bil sveda iz Hrastja, ampak rojen 1864. To se pravi, da je bil sodobnik vseh teh dogajanj na Žusenskem gradu. Sodobnik. In da v tej družini Artičkovih, Štusovih po domače, so si veliko pripovedovali. Oba sta bila pripovedovalca, tudi mati in oče, in naš oče so to zadevo prinašali na nas. In jaz si to, ne vem zakaj, ampak zelo temeljito in veliko stvari zapomnil. In je to bilo eno izhodišče. Zdaj pa, veliko sem se pa pogovarjal z ljudmi iz Kuzma, gospa Danica povedala, še čupo njeno mamo, pa očeta, pa sestelja, pa vse to sem nagledoval in človek sliši fragmente, razne odlomke, razne dogodke, ampak potem pa iz tega narediš eno zgodbo, ki pa ima recimo neko realno podlago, ni pa znanstveno dokazana, ni pa dokumenta. In zaradi tega to ni raziskava, ampak iz tega rata legenda, ki je neko, bom rekel, resnično na čem temelji, na čem realnem, ni pa dokazano in to je legenda. In jaz moram reči, to je moja druga knjiga, prva je o Svetem Štefanu in sem zelo ponosen na njo. In je to, mislim, da je moja najlepša knjiga iz tistega začetnega obdobja, je tudi že davna, zdavna je razprodana, jo nekjer več ni in verjetno bo doživela ponatis. Vsebuje pa legende. Meni je bila zelo všeč, zanimiva zgodba, tako da se to ščujoča. Iz resničnega življenja, meni je bila najbolj všeč zgodba v Babnem vinu. Au, za zdravje. A je v dobro? Ne bom jaz vedel. Babno vino je že zaščitna znamka vina v Babni gori in ima zelo lepe stranice. Ja, tako je. No, to je resnično lepa legenda z področja Babne gore. Tudi tako je nastajala Babna gora, cerkev svete Ane na Babni gori. Svetega Štefana. In pa Svetega Štefana, pa tako naprej. To so realne zgodovinske stvari. In bi se reklo takole, iz tega ven bi vam povedal to, ko človek tole brska, pa to je tudi namen recimo takega našega pogovora, v teh krajih vsak kamen, ki ga obrneš, ima zgodbo kot sabo. To je vse polno zgodovine, ne zapisane, ne odkrite. In če tako rečem, ko bo naša generacija, naša stara, zdajšnja generacija, ne televizijska generacija, odšla, ta mladi ne bodo to nič več vedeli in ne bodo šli nič več brskar, oziroma. Bodo brskali po internetu, ne pa tukaj le noter, v teh krajih pa potem. Zdaj tega jaz smatram to, te zgodbe, to pa to pa to, za pomemben zapis lokalne krajevne zgodovine in da je to nekaj vredno.